Tudi najmlajši v vrtcu zbiramo kilometre. Predstavitev primera dobre prakse v okviru jesenskega izobraževanja Zdravje v vrtcu sem pripravila vzgojiteljica Ladislava Milošević, ki delam z 1 do 2 leti starimi otroki v skupini Bibe v vrtcu Kobanček pri osnovni šoli Selnica ob Dravi. Projekt Zbiramo kilometre je v letošnjem šolskem letu v našem vrtcu novost. Vanj se je vključilo vseh 11 skupin. Namen projekta je spodbujanje gibanja, skrb za telo in zdrav način življenja. Naš cilj pa je, da bi hoja postala dejavnost, ki presega vsakodnevno obremenitev in s spremljanjem napredka vplivati na izboljšanje rezultata. Sprotno beleženje prehojenih kilometrov na vsakodnevnih sprehodih in občasnih daljših pohodih služi spodbudi za napredovanje v osvajanju kilometrov. Vsaka skupina se je projekta lotila na svoj način, prav tako vsaka po svoje sproti beleži prehojene kilometre. Vendar mesečne rezultate vpisujemo v skupno tabelo, ki jo je v Google dokumentih pripravila vodja projekta v vrtcu. Tako imamo pregled nad skupnim številom prehojenih kilometrov v vseh skupinah, obenem pa je to lahko dobra motivacija za čim večjo aktivno udeležbo v projektu. Nekaj strokovnih delavk vrtca se nas je pridružilo tudi akciji Strokovni delavci zbiramo kilometre, ki že drugo leto poteka na naši šoli v okviru projekta Zdrava šola. Pravilo je, da zbiramo prehojene ali pretečene kilometre na prostem izven doma. Za zbiranje lahko uporabimo kakšno spletno aplikacijo ali pa si sproti zabeležimo relacijo, ki smo jo prehodili. V začetku novega meseca sporočimo predstavnici za vrtec podatke o skupnem številu zbranih kilometrov za prejšnji mesec, učiteljica, ki je vodja akcije, pa vsak mesec zbere število kilometrov, ki smo jih prehodili vsi skupaj, in nam pošlje prikaz razdalje na zemljevidu, na katerem je razvidno tudi, koliko kilometrov smo zbrali v vrtcu in koliko v šoli. Tako se vsak po svojih močeh trudimo narediti nekaj zase, za boljšo psihično in fizično kondicijo, kar je v teh časih še kako pomembno. Poleg tega ni odveč omeniti, da lahko odrasli otroke prej navdušimo za dejavnost, nad katero smo pristno navdušeni tudi sami. Povezava projekta Zbiramo kilometre z razvojnim načrtom vrtca Kobanček. V šolskem letu 2021-2022 smo strokovni delavci začeli s postopno realizacijo prioritetnih nalog, ki smo si jih zadali z novim razvojnim načrtom vrtca Kobanček za obdobje 5 let, 2021 do 2026. Razvojni načrt zajema 2 prednostni področji, ki bosta aktualni vseh 5 let. Formativno spremljanje in IKT oziroma digitalne tehnologije za strokovne delavce in 5 prioritetnih nalog. Matematika, jezik, naravoslovje in ekodejavnosti, gibanje v povezavi s vsemi področji kurikuluma in prikriti kurikulum. Vsako leto bo ena izmed teh prioritetnih nalog izpostavljena in bo zanjo izdelan podrobnejši akcijski načrt, vsakoletni prioritetni nalogi pa bo v podporo gibanje. V tem šolskem letu je prioritetna naloga matematika. V aktivu vzgojiteljic prvega starostnega obdobja smo pripravili akcijski načrt za to šolsko leto, ki nam služi kot okvir za načrtovanje dejavnosti s področja matematike in matematike v povezavi z gibanjem. V okviru matematike v povezavi z gibanjem smo načrtovali tudi sodelovanje v projektu Zbiramo kilometre. Kako smo projekt Zbiramo kilometre umestili v akcijski načrt za prvo starostno obdobje v okviru prioritetne naloge matematika v povezavi z gibanjem? Postavili smo si naslednji cilj. Otrok se seznanja s strategijami merjanja dolžine. Naloga, preko katere bomo ta cilj dosegali, je sodelovanje v projektu Zbiranje kilometrov na sprehodih v povezavi z IKT-jem. Časovni plan skozi vse leto. In kazalniki oziroma merila uspešnosti. 1 do 2 leti stari otroci opravijo z vozičkom ali peš mali, srednji, veliki krog ter pohod po jabolčni poti. 2 do 3 leta stari otroci opravijo z bibo mali, srednji in večji krog. Vzgojiteljice uspešno uporabljamo izbrane IKT naprave, na primer aplikacijo na pametnem telefonu.
V vsaki skupini izdelamo slikovni oziroma grafični prikaz ter vsak mesec zberemo čim več kilometrov. Povezava projekta Zbiramo kilometre s programom Zdravje v vrtcu. V našem vrtcu v tem šolskem letu v programu sodeluje vseh 5 skupin prvega starostnega obdobja in 3 skupine drugega starostnega obdobja. Skozi vse leto bomo sledili letošnji rdeči niti Krepim, oblikujem sebe in svojo skupnost in si prizadevali oblikovati zdravo in varno obdajajoče okolje, ki bo pozitivno vplivalo na krepitev in ohranjanje zdravja. V letnem delovnem načrtu smo nekatere od priporočenih vsebin v okviru programa vključili ob izvedbi posebnih dni in tednov dejavnosti v vrtcu. Množični tek otrok, tradicionalni slovenski zajtrk, simbioza giba 2022 ter zdrava praznovanja rojstnih dni. Izvajanje projekta Zbiramo kilometre smo umestili pod vsebino gibanje. V naši skupini smo program Zdravje v vrtcu povezali tudi s projektom Otroštvo podaja roko modrosti in sicer v okviru vsebin duševno zdravje ter gibanje. Projekt Zbiramo kilometre v povezavi s projektom Otroštvo podaja roko modrosti. Tudi v tem šolskem letu v naši skupini sodelujemo v projektu Otroštvo podaja roko modrosti, ki je eden izmed UNESCO projektov pridruženih šol in vrtcev v Sloveniji, nosilec le-tega pa je osnovna šola Cvetka Golarja. V okviru projekta prijavljeni vrtci osnovne šole in srednje šole izvajamo različne oblike sodelovanja med generacijami. Že drugo leto zapored se v okviru projekta družimo z našo bivšo sodelavko gospo Slavico. Ker nam bo tudi ona pomagala pri zbiranju kilometrov, smo dogovorjeni, da jo enkrat mesečno povabimo na sprehod po eni izmed naših izmerjenih poti, ki ga bomo občasno popestrili tudi z gibalnimi nalogami. 1. oktobra smo imeli spoznavno srečanje na terasi in prvi sprehod z gospo Slavico. Z nami se je sprehodila po Kravičini poti. Drugič se nam je gospa Slavica pridružila na poti do Čebelnjaka, kamor smo se podali skupaj z ostalimi skupinami prvega starostnega obdobja v sklopu projekta Tradicionalni slovenski zajtrk. Poleg tega gospe Slavici po e-pošti pošiljamo mesečne novičke in videoposnetke o dogajanju v naši skupini, ki jih pripravljamo za starše. Voščili ji bomo v praznikih Novo leto, 8. marec, Velika noč. Če bodo epidemiološke razmere ugodne, bi jo želeli povabiti, da bi z nami preživela dopoldan v vrtcu. Ob koncu leta ji bomo poslali še članek, ki ga je potrebno oddati ob zaključku projekta. Tako v naši skupini uresničujemo predvsem naslednjega izmed ciljev projekta Otroštvo podaja roko modrosti. Vzpostaviti in vzdrževati pristne prijateljske odnose med mladimi in starejšimi in uživati v tem na obeh straneh. Bibe zbiramo kilometre. Pri Bibah smo se lotili projekta Zbiramo kilometre takoj v začetku septembra v povezavi s sprehodi. Izmerili smo poti, ki smo jih poimenovali in zanje izbrali simbole oziroma sličice. Izdelali smo plakat za stolpični prikaz, ki vsebuje tudi legendo in na njem s pomočjo sličic za vsak mesec posebej prikažemo število prehojenih kilometrov. Plakat se nahaja v garderobi, da lahko našo aktivnost spremljajo tudi starši. Vsakič pa še posebej pritrdimo simbol poti, ki smo jo prehodili ta dan. Naše poti so gasilska pot 0,83 km, Mucina pot 1,25 km, Kravičina pot 1,71 km, Račkina pot 1,96 km, krajša jabolčna pot prav tako 1,96 km in daljša jabolčna pot 2,7 km. V septembru smo zapolnili ves stolpec in zbrali kar 27,73 km. V oktobru je bilo kar precej izpada zaradi viroz, združevanja skupin in nato še jesenskih počitnic, a nam je kljub temu uspelo zbrati 18 km.
V novembru smo na dobri poti, da to število presežemo, čeprav večkrat uberemo krajše poti, saj se navajamo na samostojno hojo z Bibo. V septembru smo se namreč na sprehode podajali z vozički. Nato sta vedno pogosteje hodila ob vozičku deček in deklica, ki sta bila v skupini najbolj spretna in vzdržljiva. Priložnostno smo k hoji ob vozičku pritegnili tudi katerega izmed drugih starejših otrok v skupini. V novembru smo začeli s sistematičnim navajanjem na hojo s pomočjo Bibe in trenutno zmore prehoditi našo gasilsko pot že 8 od 10 otrok. 6 otrok zmore prehoditi tudi Mucino pot. Doslej najdaljša prehojena pot z Bibo pa je bila do Čebelnjaka, ki je po razdalji primerljiva naši krajši jabolčni poti. Stolpični prikaz Bibe zbiramo kilometre. Še nekaj utrinkov z naših sprehodov. Kot povedo že imena naših poti, na sprehodih vidimo in doživimo dosti zanimivega. Opazujemo kokoši, race, gosi in petelina, krave na paši, srečujemo muce in kužke, ena izmed poti nas vodi mimo gasilskega doma in še in še. Naš najdaljši sprehod je po jabolčni poti do Stare Preše, kjer si privoščimo tudi sadno malico. Lepo vreme nam je pomagalo, da smo se letos lahko do tja napotili že večkrat. Ker smo 23. septembra sodelovali tudi v akciji Množični tek otrok 2021, smo v sprehode vključili tudi tek v naravi. Predvsem pa smo v septembru oprezali za traktorji, ki so bili glavna tema meseca. Imeli smo celo srečo, da smo se odpravili na sprehod po jabolčni poti ravno takrat, ko so imeli traktorji tehnične preglede in vsi po vrsti so bili deležni našega občudovanja. Kot že rečeno, se v zadnjem času navajamo na samostojno hojo z Bibo. Ker je to kar zahteven podvig, si pri tem pomagamo s petjem Bansa žabica, da nam gre pot lažje in bolje od nog. Muca! Kako se Muca oglaša? Mjav, slišim mjav, mjav žabico delati. Gremo. Mjav, mjav, slišim žabico delati. Mjav, mjav, nekam čudno zveni. Mjav, mjav, slišim žabico delati. Mjav, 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 mjav. Vse žabe delajo, japi-dapi-du, japi-dapi-du, vse žabe delajo, japi-dapi-du, nikakor pa ne. Mjav, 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 mjav. Bravo!